da ste prišli, da zdaj ne morem reči pozdravljeni poslušalci, čeprav ste, ne, ste poslušalci, pa poleg poslušalcev ste še gledalci, pa poleg gledalcev ste še obiskovalci udarnika, kateremu se moramo zelo ful lepo zahvaliti, da imamo prostor, kjer bomo danes premierno videli film Romanca. Lepo, da ste se zbrali tako v velikem številu, lepo vas je videti, oziroma se vas ful ne vidi, tle šajna. Tako da ste ful v temi, doma je bilo težje tako pred... doma je bilo težje pred ogledalom. That's awesomely amazing looking guy, pa imaš ful tremo. Da približno ocenimo številu, koliko vas je zdaj tle, bi lahko jaz počasno da ga štem, tako da treba malo tle tole vaditi. Če lahko malo zaploskate, da jaz vmes preštejem, koliko se nas je dejansko tle zbralo. To je feeling, ne? Zdaj jezik za en cent izrasta. Še centi pa bo povpreče. Bomo tam. Fajn je nastopati. Čeprav sem bral sem, da je strah pred nastopanjem, pa je prvi, pa drugi, pa strah pred smrtjo. Pa se mi zdi, tu ne mora biti res, ne. Šok valjda na umrl, ne. Se bo že sem gar prišel, ko boš pašteto namazal, boš pojedel, če je to treba, ne. Zdaj, da je to skakšno bedno anketo, no, kaj bi gospod, kaj bi šli gor na odre. Ne, raj umrem, kar zdaj da. In se mi zdi, da ravno mi to ponoviti, ta eksperiment, ne, ker da naredimo nekaj dobrega za znanost. Tako da sem jaz prišel z eksperimentalnim predmetom in bomo zdaj... Upam, da koga merim. Hvala, thank you. Možda kar tamle, boš prišel gor za pet? Marko skače? Te tam je. Lahko, ja, evo, če on je čisto trpno, ne. Pa od tebe sem videl, da vidiš. Priš gor, Marko skače za pet? Kaj? Misliš, da ni prava, ne? Medke sem pozabil, ampak ne bilo prvič, ne? Ne pozabite, da ne bilo prvič, da bi nekdo prinesel pištolo not, ker ne pozabite, da smo na premieri filma. Oh, that's funny, people dying. In še v Sloveniji smo, ki skoraj ni smrtne kazine. Ampak anyway, zdaj, kukor smo dokazali, ne, tale, folk se boji nastopati. Buljke smrti. Kako še bila to prava? Vemo, da bi lahko bila. Ampak, ne vem, jaz, ko sem jo mehen, sem polna glava. Tako dost mehen, ne, sem jo mar zdaj, ok, polna glava. Sem jo tako mehen, ki mi je pol mami enkrat povedala, da si polna glava. Sem tako, tako da, se ne poznam. In je, verjetno je, kaj razbilo tle, kakšen delček in je, zdaj jaz malo drugač, da imam sveta, ne. In pa sem tle govorim, je fajn, kaj ne padeš. Fajn je biti v Rekercu, pisal sem, to sem tako enkrat na let, še ne. Na veterancu sem bil, pa na pogrebu sem bil. In je zmer je ta ceremonija, ne, ko greš po stotih letih do omare, ko mi najdeš obleko, jo potekneš ven. In valjda stres je takrat, ko je treba hlače, da je gor, ne. Vse to koleni je osamic. Zakon, tle je šlo hiter, pol tlele od kolen gor, pa vsak centi šteje, ne, in vsak centi je nov kilometr upanja, kjer upaš, da boš v pasu spet zapel, ne, to so muke. Približno tako, ne vem, koliko vas živi v študentskih domovih, kjer so en centi debel stene, in šlo počasi mora srt. In povrh tega je mogoče, ne vem, zjutraj pojedu smudi, pa kavo. In kava ima svoj efekt zjutraj, ne treba iti, ne. In zdaj poletje, vsi imajo še vrata odprta.
In se bo to slišal, ne? Sploh kot v črevesju, ki je bil smudi zrak, smudi zrak. Veš, da boš tudi to ven, bo tako knovlet. In anyway, jaz tam delam nizki, visoki skipping, une dve so doma. In veš, da bo je slišal, ne? Veš, da je groza. Pa se odločiš, ne? Moraš iti, nimaš kaj, upaš, da te ne bo slišal. Greš kaj? Kato, če te ena sliši, eno bi še počakal, da gre. Ampak, če je ena še not, veš, da je upovedla vsem, ne? Kaj se je zgodilo. In greš na WC, ful moraš, takrat začneš spet molat, se ful dolgo nisem molal, zdaj na WC-ju sem ful molal. Dej, please, Gandhi, Jesus, kdorkoli je zdala, naj se naredi čudež, pa magar če košta, da jutr vse kopije filma, romance crtnejo, sem da se je zdala potih v sveri, ne? In se vprašal, zakaj se tako sekiramo, ne? To je pa ja normalno. In vam povem, zakaj ne? Zaradi žensk. Zakaj druzga? One, kaj je pogled, kaj pride tip iz sekreta, pa je bil dle cajta, ona ve, da je strel. In ne bo neč rekla, vedno, vedno ne bo neč rekla, ne? Ampak ti dam pogled, ne? Sploh te ne pogleda, ona ga da nekam stran. Reče, veš, to je tist, ki te prezira, ker si zaostanek v človeški evoluciji. Ona, ki gre na WC, ona spusti metuljčke. Ona, veš, metuljčka, kdo voha metuljčka? Ne vohaš metuljčka. Metuljček leti, pa ga ne slišiš, da te ga skrili, ne? In to zamer, ne? Ker ko prije tip, on ni spustil metuljčka. In ona zdaj vidi, da je tip šel ven iz sekreta, ona je zdaj razpizdel, ne? Ona ve, da ne mora iti scak, ker tem je zdaj zacrk. In dvigne pritisk, ne? Enkrat se je poslučajo zgodilo, da ni mogla zadržati, ne? Videla me je pred pure, da sem šel not, pa po pure sem šel ven. Pa valjda nisem ne še govoriti, imam čak. Mogoče bom mislila, da sem Harry Potter je bral, pa bo cool, bom. I can get out of this alive. In valjda ga nema not. Ful hitre šla ven. Ampak je opravila, ker je še enkrat WC potegnilo. Jaz sem mene trikrat, kod je moglo biti zihr. In je prišla ven in drug dan, kaj me čaka, prijem na WC. Ne ona ta mala, veste, na stenke. 300 ml ubije 99% bakterij. Great, kod ni tu bilo dost, pride še pol zran. 2 evra rabim, ker smo popili osvežilc za WC. En let sem tam, pa samo enkrat je šla za mano, druga je bil osvežil. In tu se nabere ta stres, ko greš ti, ne, upaš, naj bo vsaj tih, ne, če že nisem metulčki, naj bo vsaj tih. In tam sem molil, tle, da sem vse vas, ki ste delali na projektu, zajebil, ker je bil tih, potem niso bili presledki, zrak je šel v eno smer, smudi v eno, in potem je bil, in je bilo mimo. Zgodil se je čudeš. Tist metr les, nekje sem dobil dušilc in je ratil. In je ratil. In poleg tega je prišla zraven še ful en kup emocij, en cel koktejl emocij. Bil sem vesel, da je šlo potiho ven, da je šlo ven. Potem sem bil malo žalosten, ker sem, ne, zasrel premijer. Potem sem bil pa spet vesel, ker sem pogruntal nov način, kako iz domačega sekreta zajeba človeka. Tako da, jaz mislim, da je počas cajt, da vidimo, če je kaj na tem voodoo shit in da si prvič premierno pogledamo romanco. Kako danes en normalen, inteligenten in prijazen moški najde žensko? Nemogoče je. Vse dobre so že oddane. Ampak od kdaj? Kdaj sem zamudil okno moje priložnosti? In še vedno mi ni jasno, kje so našle te tipe. Prisežem, da hujših primerkov svojega spola še nisem srečal. Vsi so, kot da bi ravno kar splezali z dreves še z banano v levi roki. Pa da ne govorim o dobritnih pucah. Delajo se vse fine, potem si pa najdejo enega starejšega jebača,
pa je vse dobro. Potem pa niso več tako fine, če veš, kaj mislim. Bog ne daje, da si prijazen do njih. Bej, a si že tako je njihov najboljši friend. Dobar poslušalec, ja. Danes uspeš samo, če poslušaš svoj kurac. Ok, mislim se, komu lažem. Ja, ljubosumen sem, ampak to še ne pomeni, da nimam prav, veš? A ja, pa da ne pozabim teh najhujših, takšnih kot si ti. Kakšne keš, pička? Mislim, njih človek še razume, ampak ve, samo zato, ker dobro izgledate, mislite, da vam je več dovoljeno, kaj? Moške ovijate kot kače. In potem stiskate, stiskate in stiskate, dokler ne iztisnete še zadnje kapljice razuma. Ampak povej mi zakaj. Preprosto, ker lahko. Oziroma, ker vam je zabavno. In resnično mi ni jasno, s čim smo si to zaslužili, ker če smo si, se opravičuje. Mislim, resnično, oprosti. Kaj? Nisem poslušala. Se vseeno, itak ne bi razumela. Razumela kaj? Da nisi sposoben dobiti ženske? Ne. Tega pa nisem rekel. Ne, nisi. Samo jokal si, kako smo vse zlobne in izkoriščamo svoje čare. Ja, in imel sem prav. Pa kaj? Ja, dobro izgledam in tudi bistra sem. Zakaj bi se skrivala? Ker ni pošteno. Svet ni pošten. Zaradi žensk, kot ste ve. Kakšni žensk? Okej, imel si ti ta svoj govor, ampak ne misli, da zdaj veš vse o meni. Kaj pa vem? Mogoče si bila vedno takšna. Razvajena, mala deklica, ki še vedno misli, da se svet vrti okoli nje. Mogoče. Ampak škoda, ker nisem edinka. Grdi raček tvoj. Mogoče pa si šle v srednji šoli postala lepotica. In tisti občutek manj vrednosti te še vedno žre. Sem, kar sem. Nimam več kaj dokazati. Ravno nasprotno. Svetu in družbi bi rada dokazala, da nisi drugorazredni državljan, ampak upornica brez razloga, ki še vedno misli, da je zaprta v kuhini. Samo pazi, da se ne strgam z verige. Zabavno, da omenjaš verige. Mogoče bi pa tvoj bivši le preveč posesiven, a veš, razžrt od ljubosumja. Ti si se pa dušila in sedaj želiš izvajati vsaj iluzijo nadzora nad moškim. Ne vem zakaj, ampak spominjaš me na ne. Ok, moj zadnji poskus. Mlado dekle, zaljubljeno do ušes. In ravno prav ne ljubila. Dovzetna za izkušnje. Ti si bila pa tako odrasla. Škoda, ker mi trajajo, ne? Hitro te je zamenil in prebolel fazo. Končno je spet našel jajca in šel bolj na zrevo sad. Ti pa si ostala sama, z maščevanjem v srcu. Ironično veš, ker šele takrat si postala zanimiva. Domišljijo imaš pa pisano. Ampak prosim, prihrani mi te improvizirane scenarije. Vse sem že slišala. Ne vem, zakaj se sploh pogovarjava, če tako živeš vse o meni. Vsega pa še ne. Vidim, da se rad igraš psihologa. No pa dajva, dajva tebe predogledalo. Samozavesten, odločen, brutalno iskren. A, veliko govoriš, nič ne poveš. Bolj privlačen, ko si nedostopen in grob. Takšen, da
Nimam izbire. Slapi graljeci, što na tebi je naučeno. I ženske, to vidio viš. Prodajaš se za već kod si u resnici vredan. Ta debata je tako prespredmetna. Moški, ženske, kto je boljši, a se nima veze. Kriva je družba. Ženske, usidamo već po kuhinjah. Moški, niste već heroji, ki bi skrbili za otroke. Izgubili smo spolno identiteto. Imamo več pravil, ki bi varovala naše mesto v družbi. Zato pa svata služabnika nekim starim klišejem. Je to v čisto drugem času. Viski, če sva že ravno stereotipna. Hvala. Ampak, ne mislit, da sva si enakovredna. Jaz sem edinstvena. Tebi podobnih pa je na tisoče. Še si pravega moškega dobim takole. Ti pa prave ženske še srečal ne boš. Veš, ti potrebuješ neko pusto trapo, brez domišljije. Dekle ti bo prenašala tvoja teatralnost. Jaz pa sem ženska. Preveljica vagaj zate. Drugo lovišče. Če bi bila skupaj, bi se še pobila. Svojo v javni hiši. Kako se o dami ne govori? Prosim, sporoči, ko vidiš kakšno damo. Veš kaj, prav neokusno, ne sramen si. A po duši sem kavalir. Škoda, ker sveta ne zanima, kakšno si ti po duši. Sveta mogoče ne, mene pa vsekakor. No, kdo je zdaj egoist? Še vedno ti. A si se bala, da te bo kdo prihitel? Ne, sploh ne. Samo nisem želela, da se podreta tvoj kavalirski ideal. O, a zdaj te pa že skrbi za me? Ne, niti ne. Samo nočem te spraviti v jok. Zakaj? A se ti to redno dogaja? Samo kadar je moški domišljava, greva. Ja, verjetno se vsi ustrašijo tvoje zatrte agresije. Nisem ne skriva, ko pa nima poguma. Ne skrbi, jaz ga imam. Namerevaš cel dan buliti vame? Brez skrbi, še vsake sem se naveličal. Prejo na tebe, petak, kot si ti postane naporen.
Kada ja da bi film cool. Je! No, pred nami naj bi bil še behind the scenes, pa ga žal ne bo, tako da delno se odresničilo. Imamo pa zato pripravljeno tako širšo okroglo mizo, ampak ne bo mize. Tako da zdaj vabimo vse sodelovce gor, ampak vabim, moram pogledati malo na plonkac. Zdaj bom kakšen naziv spalil. Nika Trauner, pa primiljujem. Maskerka. Urška Samec, scenografinja. Miha Matavž, lučkar. Marko Samec, kostumograf. Tinkara Puh, igravka. Oskar Štrajn, igralec. Nejc Žolgar, snemalec. Ter oblikovalec grafike. Luka Cvetko, snemalec zvoka. Ter mojster zvokovne obdelave. Ajda Račečić. Organizatorka, asistentka snemalca in asistentka režije. Aljaž Tepina, režiser, scenarist, direktor fotografije. Montažer in še producent. Ter oseba, za katero sem mislil, da je namišljena, Maruša Vidrih, ki je pomagala pri scenariju. Tekom pogovora, bilo kdaj, roke najprej ne bom dvignil, pa se kar zaderete, če imate kakšno vprašanje, recimo, ko dame ene 3-6, da vidite, kam teče, ali pa na koncu, kakor vam paša. Če mislite, da bote pozabili, vi kar strelite. Lahko se usedete, če vas bojo videli. Jaz bi začel pri Urški, scenografija. Kakšen je bil postopek, kako da ste na koncu pristali, tle, kjer ste pristali, kje ste bili na začepu, kako je bil cel postopek, kako ste prišli do končnega cilja? V bistvu, ko je mene Ljaž povabil z radnim sodelovanjem in mi dal par dni za premislek, sem jaz gledala scenarij, nekak si zamislila nek velik prostor, nedefiniran, to zato, da bi ravno ta glavna igralca prišla bolj do izraza in ta dialog med njima. Mi dva smo šla pogledati kar nekaj lokacij. Od tovarn do... Tukaj se smit ne spomnim več. V glavnem, pač kar nekaj stvari smo videla in na koncu smo se odločili za ta Jelšin grad. To je dvorec, zelo lep.
In tudi se mi zdi, da se je vse skupaj na koncu zlilo in z igralci in z celotno sceno. No, na sceni so bile tudi neke slike v ozadju. Kjere stvari na sceni imajo tudi kakšen skrit pomen v ozadju? Ravno dve slike, ki sta v ozadju, sta prinešene z Kitajske in nazarjata moško in žensko. Bambus moški, češnjevi cvetovi žensko. Tako da to je tudi malo simbolike tu zraven. To je bilo v bistvu tak najbolj močen element. Si kozarci tudi ti izbrali? Hjuč kozarci? Kozarci za vino. Ja, tudi ja. Mislim, vsi elementi, ki ste jih videli na sceni, so bili pač iz moje strani izbrani in prinešeni tja. To je taka standardna velikost, jaz sem vajen manjših, to je standardna. Ja, ona je pila rdeče vino, tako da to je za rdeče vino. Mi imamo tiste odeci. Nismo še tam. Ja, študentski. No, Miha Matavš. Ti smo pa luči. Zdravo. Ja, jaz sem imel luči preko. Kako je bil dan lučkarja za tem projektom? Prvič, bilo je fest mrzlo. To smo delali glih v začetku aprila. Ja, v začetku aprila. In so lučke imeli v bistvu dvojni pomen. Prvič smo z njimi osvetlili, drugič smo se pa z njimi greli. Zdaj, ker Urška ni povedala, da je bil v bistvu bolj kot ne zapoščena graščina, nekako tak. In smo se pa z njimi greli, potem nič. Postavili smo luči, neko teoretično postavitev treh luči, pa je to bo pa pičem ekipu. Imeli ste tudi nek moto na snemanju, pa je, da si imel ti prste nekaj vmes. Samo. Zdaj, dva sta bila, moš povedati. No, lahko oba predstaviš. Jaz sem slišal za enega, ampak. A ja, čakaj. Prvi je ta, ne. Keep Coleman, listen to tepina, ne. Ker je bilo, pač, družba je bila malo zagrenjena in jaz sem potem to poskušal malo umiliti. Sicer potem, kar bilo treba potisniti naprej, sem tudi malo reforsiral, ampak potem druge so lepo Screaming Goats, ne, to tako poznate, ne, Taylor Swift pa te fore, to je bilo takrat ful popularno. Ampak poleg lučkarja si bil še malo električar, to je bilo nekaj problemov in si bil ti možakar, na katerega so se obrnili. Ja, pač nič se ni užgalo, to je treba podariti, nič nismo zakurili, bilo je malo panike s podaljški, se pravim, bilo je fest. Fest mrzlo in smo potem imeli vse te industrijske radiatorje, pa to električne in dobro se preklopilo na naše glavne igralke, tim kar je ni preveč zeblo. In naenkrat se vse to začne tako dim, ono, tretje, panika, varovalke, metalo ven, pa smo imeli štiri luči preklopljene, pa še, ne vem, kamero in pa da to. Ja, pa toaster. Ajde, dela najboljše toaster. To je to. Kako ste, če se vrnemo nazaj na sceno, kako ste vso to pohištvo gor dobili? Je bilo že kaj tam, ali ste mogli čisto? Ne, tam ni bilo nič. Tam ni bilo nič. Vse smo pripravljali, pač jaz sem se po mojem ene desetkrat pripravljala za avtom gor, pa pol odpeljala vse s tovornjakom. Tako da je bilo kar nekaj stvari. Mislim, ravno zaradi tega, ker je bilo treba prinesti vse te radiatorje, ker smo pač nismo predvideli, da bo tako hladno. In se pač tekom teh dveh dni nabrali kar dosti stvari. Kako je bilo pa glede okna? Ja, okna so v bistvu, ko pač se tam nič ne dogaja, kar je pač večina časa, so kar z deskami zapitane. Tako da smo mogli mi vse pač to odstraniti in pol zvati neko folijo, ki pač naj bi malo preprečila mraz, ampak pač ni, ne. Ste se zmenili, ali ste se našli, ker dajmo dele dol? Ne, ne, to je zakljeno drugače, ampak vse je to se da. Ja, da bi vse, ne, sem. Ste se zmenili? Ja, vse je bilo dogovorjeno, ja, pač tam en spot, ki pač to ureja, tako da je bilo vse dogovorjeno. Super. Če gremo naprej na kostume, kako je potekala selekcija? Zdravo. V bistvu za ženski del igralske zasedbe, ne,
so imeli na voljo par kosov oblačil od treh dam. In te dame so prinesle v bistvu te obleke in nakit s seboj, nekaj je bilo naprej dogovorjeno približno, kak stil želimo. Ne? In potem se je v bistvu večinoma pregledalo, šlo skozi razne kombinacije in pa se je tudi preizkusilo potem. Ne? In kar je mogla potem nekaj stvari pač, da smo videli, kak v bistvu na njej to paše. Ne? Za moški del zasedbe pa je bilo v bistvu malo bolj enostavno, ker imam jaz precej oblačili in gledam to z Oskarjem, ker neke iste približno postave je bilo pač potem moje omare in Oskar zraven, in potem smo to omare pogledali, kaj in kaj bi tudi gledali na Tinkar, kaj pa sem zraven. Je tudi v kostumih kakšno sporočilo, kot je bilo na slikah? Ne. Zakaj rdeč robček? Ja, rdeč robček v bistvu je namensko, ne. Zdaj iz te selekcije enih 35 robčkov je bil zbran rdeč ravno zato, ker je to barva predstavlja neko, rečemo, ljubezen, strast in tudi to romanco sicer v mogoče v ne takem plačnem smislu, kot smo tudi v filmu videli, da ni šlo za romance v plačnem smislu, ne? Ampak vsem, da je poudarek na te čemu odnosu ženska moška. No, Nika, ti si imela pa da si jih malo, da si navadne ljudi spremenila v igralce. Kaj vse se dela kot maskerka? Ja, ličila ljudi, predvsem to. ja, po obrazu? Po obrazu, ja. Ja, zdaj, s Tinkarom imamo malo več dela, ker je že še zelo mlada punca. In je pač treba jo narediti malo bolj starejšo. Z Oskarjem so bili pa problemi, ker je, ker ima... Zdaj imamo bolj drugače, kot ga imamo v filmu. Ja, frizura ima drugače, ja. Ker ima brado drugačne barve, kot lase. In smo imeli postopek barvanja brade. Da ja, to. Kako pobarvaš brado? Zdaj obstajajo različne metode, ne. Mi smo se odločili ne za trajno barvanje, zato smo v bistvu izumili nek nov svoj sistem in smo z eyelinerjem, dejansko z eyelinerjem, ki je drugače za oči liči, smo vsako dlakico posebej šli barva. Tako da, ja, je bilo delati. Si bila sama ali je pravda, se je rodilo več ljudi? Zdaj je rodilo več ljudi, to je bilo dolgo postopno. Je bil tu največji izziv ali je bilo še kaj težega? Ne, v bistvu nič ni bilo tako hudo težko. Je bil ful trzal in ono nis mogla nikako namazati, ni dolg mah. Ne, ni bilo tako problemo, sta bila pridna. Se je kaj noga naučila, se zdaj ti drugač mažeš? Niti ne. Nisem se nič, mislim. Si se naučila potrpežljivosti? To pa in predvsem kaj prenašati mraz. Ker je den mrazna, niste imeli še on refer, kaj da so bilo dobri? Ja, smo imeli do tri, ampak ni bilo dovolj. Ja, ni prava firma, ne? Ne. No, če gremo zdaj na igralce, kako ste prišli k projektom, če začnemo pri igralke? Primo. Tako je. Kaj je bilo vprašanje? Kako da si prišla ja, zraven projekta? Ja, v bistvu se je začelo vse preprosto. Domov sem šla iz Vine, sem zagledala plakat audicija. In me je takoj pač sem bila polno navdušena in sem začela brati, ampak potem sem prišla do številko oziroma do datuma in sem gotovila, da sem malo par dni prepozna, ne, za audicijo, ampak se veste, kako pravijo, nikoli ni prepozno, zato sem pač Ani napisala en mail, da bi želela sodelovati, pa če bi imeli kakšno ponovno audicijo in rekla, da bo imeli audicijo za vse tiste, ki smo jo dobesedno zabudili, ne. Ali pač nismo imeli časa za njo.
In, ja, prva audicija je bila zelo zanimiva, druga pa še bolj, ker je bila audicija v paru, se pravi s partnerjem, z Oskarjem pa še z enim drugim igralcem. In potem, v bistvu jaz nisem bila prepričana, da bom zbrana na drugi audiciji, zato sem tisti vikend, ko je bil planiran za snemanje, sem se jaz bolj skoncentrirala, da bom za knjigami, da bom se učila, ampak potem se je ta plan porušil. Ko je prišla Ajda, mislim, me je poklicala in rekla, da sem bila zbrana za film. Ja. Zakaj tu Ajda treba pa malo grega, da to ne kliče dovolj hitro, ne? Da človek že plane dela, ne? Ja. Kaj ti je predstavljal največji izziv? To, da je v bistvu ta vloga, ne vem, mogoče bila namenjena za žensko, hočeš 10 let starejšo od mene ali pa par let starejšo in sem že mladoletna in sem se mogla vživeti v vlogo, ki je dosti starejša od mene. In dosti lažje igrati človeka oziroma osebo z izkušnjami, ki si jih ti že sam doživel, se pravi, da je mlajša od tebe. Tu pa so le starejša in več izkušenj, ki jih v bistvu čas nisem toliko imela. To bi zdaj ful fancy odgovor. Si že kdaj prej bila igralka, pa si? Ja, na odru več kot pred filmom. Mislim, pred kamero je bilo zdaj to ena taka prva izkušnja. Oskar, pa ti? Tvoja audicija? Zdravo. Meni je Aljaš rekel, da moram priti na audicijo. Ne, sem se zajebavil, pač. Slučajno sem videl, da je audicija pri Razumu in glede na to, da je ena zadeva to, ko me pač zanima že dlje časa, sem se pač odločil, da se vam prijavil, že preden mi je Aljaš karkoli rekel. In ena fajn zadeva je bila, pač izkušnja takšna, kaj ne rečem. Treba probat, vsak mora poskusiti, kaj je zdaj. Kako je bilo pa kje s tekstom? To se čisto slučajno sem malo slišal. Jaz sem bil ful zadelat, tisti teren. Ful sem imel zadelat in se nisem napihil tekste na pamet. Tako da priznavam javno, je bila pa situacija takšna, da smo imeli ful vaj in na koncu je Aljaš me sforsiral do take. Moraš! No, ja, kaj pa ne, ne? Jaz sem bil plomb cegljice od spodnje, jaz jih noben od vas ni bilo. Jaz bil eno sebi. Tebi je bilo fajn v gradu, eni so ful tako zmrzvali. Tebi je bilo kul, bi živo v gradu? Ful je fajn tisti Jelšo dvor, ne? Sam, jaz bi si, malo boljš bi si šipe popravil, ne? Pa internet, res je pihalo. Pa internet fali, ja. Internet fali, pravno. Prizdržam? Internet kafe je to dolje v Zihar, ki obstaja. A je blizu? Ne vem, ampak ki ga že neki, ne? Kaj lupa, tebi ljede mraza, te so že dost, kad so te prehiteli, kako si se kaj tam spopadala z mrazom? Ja, joj, ja, mraz, ja, je delal svoje. Ne, ful je, zelo je prav, zelo je bilo mrzlo. Jaz sem mogla, peč oblečena sem bila samo v eno srajčko. Temperature pa so se gibale tam od 5 do 10 stopinj. Ja, sej med samim snemanjem filma si se skoncentriral in pozabil na mraz, ampak potem, ko Aljaš reče kat, ti tak začne te zemst, bolj. Ko ti je všeč vino? Kaj? Vino, ko ti je všeč. Aha, vino. Okusno. Okusno? O, že osnovni, naj bilo tako rečeno. Se mi še danes, da, potrpiš in ga raduvet, zdaj moraš dosti let. Se mi je bilo tako težko, trpeti. Koliko tejkov je bilo z vinom? Ni bilo dosti, premalo. Kako vam je bila komisija na audiciji? So bili preveč podcukreni, a so bili... Ne, fajn so bili, sproščeni, zabavni, zanimivi. Tebi, Oskar? Zajebani. Mislim, resno. Kjer je imel? Ja, pa sej si se lahko z ljudmi pomenil, ampak to je bilo resni fris. Kaj se? Igraj. Ti si punca, zade so bolj bili očitno. Kako je bilo pa kaj za kamermana? Fajno bilo. Fajno bilo? Ti je bilo kaj žal, da si tako bliz scene pa naravniti? Ne. Žal mi je bilo, da je
da pol mes ne dležal, ker je bilo ful mrzlo res. Pa ko res bo mrzlo pil, ne? Mislim, ne, zbolel ni noben, to je bilo ful čudno, no. Sploh kipara bi imela ful možnosti, da zbolimo, ko je tisti svajček, ne, bo na petih stopinj, ne, mislim, no. Hvala Bogu, da smo imeli lučke, ne, Nataš, hvala. Da smo se lahko, v bistvu smo se greli na teh softboxih, no. Tak si obraz pritisnil v softbox, pa je bilo ful fajn. Da si sam mislil, da si na morju, pa pol ni zbilo. Pa še zdaj ne gremo, tudi če se spiti. Še malo. Povej, kot kamerman, kako se ti je dopadil šiht? Šiht? Recimo to v temu šiht. Pa, jaz sem tako zapostranje vredeno. To je sekundarna delavnost. Kakšen bolj tehničen vidik, mogoče koga zanima, glede objektivov, slajderjev, tega, kako je? Ja, pač snemali smo z fotoaparatom, imeli smo par različnih objektivov, pač, ko smo jih upravljali, odvisno od tega, kaj hočemo dosežiti, a širok kot, a lozni kot. S tem pride tudi določene tehnične težave, kot je ostrenje, na primer. Pač imeli smo neke statične postavitve, ampak igralca sta se dosti premikala po prostoru, da smo mogli sproti v street. Tako da, če te zebe, pa se ti roke trese, pač to te vpliva na natančnost ustrenja. Kar pa pomeni, da moramo večkrat ponavljati, kar pa pomeni, da jih še pol bolj zebe igralce. Kar pa pomeni, da smo do pol noči tam. In kateri kader v filmu ti je bil najtežji? Kader? Zadnji kader. To je tist, ki se premika proti igralcem, če kdo opazil, ne, če ste. Tam smo imeli ful problemov. Tam je bil slider tudi, ki se je premikal, v bistvu kamera se je premikala proti igralcem. In je to bilo nemogoče v street. Sploh zato, ker smo s 50 snemali, s 50-metrskim objektivom, ki ima ful nizko globinsko strino. In je to bilo nemogoče, da smo pol po 64 poskusih obupali, pa smo pol s kamero posneli, ki ima avtomatsko stranje. Se kaj novega naučil s kamero, dobro zbi tam? Spogrom tako še nov trik? Pa ne. Ni bil kakšen problem, ki ste mogli improvizirati, zdaj mu to rešili, pa čist nov način? Ful me je presenetilo to, da se lahko senzor pregreje na petih stopinjah, pač. Mislim, kar fotoaparat se jih pregrejo, smo ga mogli ugasniti, pa ga pač pustiti pol ure, da se je vrljivo. Nas je pa zedil s vami. A niste šli okoli fotoaparata, pa je bilo? Bi moglo biti toplo, ne? Po tej logiki. Kako je bilo pa kaj z zvokom? Ste slišali, ne? Pol je uspel, nekak. Samo. Kaj vse je bilo danes slišati po tvoji zaslugi? Verjetno vse, ampak specifično, kako je bilo, ne vem, držati cel dan boom, kaj vse ste uporabljali, da ste posneli vse te zvokove? Ja, zdaj, pač, delo snemalca zvoka si razdeliš na dva dela. En je ta na setu, zdaj, če greste kaj delati za filme, je to zelo podobno, ko bi delali študentska dela na geodetski upravi. Pač dobiš 6-metrska palca. Šest ur kasneje. Edina razlika, ki je med študentskimi deli na geodetski pa filmi, je to, da se v bistvu ne manj plačam pri filmih. To je to. Ne, sej, lahko bi ful pametno povedal, pač moraš poznati nekako delovanje mikrofona pa zajemanje, ne. V bistvu ti, ko se malo zvuka, iščeš neko mesto, kjer si najmanj natežen nejco, pa kjer ti najbolj slišiš v slušalko. Drugi del, ki pa je bil meni bistveno bolj zanimljiv, je pa tako, ko ves material potem po dveh mesecih odmora od projekta pride spet v tvoje slušalke, ampak na kauču, doma, ali pa na enih velikih zvočnih, jih tako tudi pa slišiš, neverjetno dosti več stvari, kot si jih na setu, ne. Ne moram reči, da sem na novo odkril film, ker sem ga bil enkrat enih 70-krat, pa, ne. Ampak sem pa na novo odkril dosti zvokov, ki so se pojavili zaradi tega okolja, ki je bilo tam nek veter, matažo, hihitanje od zadaj, ne. Se to smo bolj zamaskirali vse. Glavnem, ja.
Kaj vse je nastalo v postprodukciji, zapravo, da nisi posnel v gradu? V postprodukciji je nastal en zabaven del in to je sicer bil efekt nalivanja vina. Ne? Tam, ko tinkara naliva vino, v bistvu ne dela nič. Ne? V tem kadru, ko kaže njegov obrazno. In vedno, ko sem hotel koga prepričati, da jaz delam nekaj, ko sem imel steklenico pa kozarec pred sabo, pa sicer dva mikrofona, so rekli, ja. Delaš, ja. Ja, ampak smo posneli ta dva efekta, jih potem zamiksali. Aljaš je priskrbel glasbo, oziroma zbral, mi smo poskrbeli, da se pač vse sliši pravi glasnost in to je to. Je bil kakšen izziv, ful težak, ki ti je ostal ful v spomenu, ko te moriš še danes? Na snemanju, ne vem, zvokom, na kaj te je najbolj jeziva, poleg hihitanja? Kaj najbolj izstopa? Izziv je bil po moje pomankanje fizične mase, 6 ur. Drugič bo že lažje, ne? Trening, delo vaja. Ajda, ti si bila pa organizatorka. Vse te ljudi na eno lokacijo, ob isti uri. Kako si spelala? Pa šlo je, no, nekako. Vseeno, ja, ali ja še hotel, da se to posname v marcu, kadar bi bilo verjetno še bolj mrzlo, pa na srečo nekateri ljudje niso imeli časa, oziroma nismo se vsi najdli na kupcu. In potem smo posneli v prvem vikendu v aprilu. Komunikacija je predvsem potekala prek maila, kdaj ima kdo čas, ono tretje, vikend, zaradi tega, da pač imamo čas, ne med tednom. Snemali smo, mislim, nismo snemali dva vikenda, ampak mislim, en vikend, dva dni, pardon. Ampak dva dni smo pa bili dansko tam cela dva dni, tako da pač smo se mogli rezervirati cela dva dni, da smo bili tam in pa smo se pa zmedili in to je bilo to. Kako je bilo pa, beda si bila nekaj najbolj popularna tam na tem projektu, neke ful dobre toaste, da narediš? Ja, jaz me prosim, če lahko še za hrano poskrbim na setu. Problem je, da bilo je ful mrzlo in hotli smo, oziroma jaz sem hotla več nek toplega, ne, da imamo. Kuhati prav ne moreš, pa tudi nismo imeli nihle dosti časa, da bi prav kuhali. In pol sem se zmislila, kaj, pa toaste, ne? In pol smo imeli toaste, pa čaj, pa samo sadja, nekaj sladkega. Tako da bilo je nekje čez 60 toastov sem naredila, prinesla na set, pol smo jih pa tam pa sam segreli, ne? Da je bilo čim manj časa, da smo bili čim bolj učinkoviti. Imela si v rok še eno ful pomembno zadevo, snemalno knjigo. Kaj vse je bilo skrito v njej, kako je pomagala pri projektu? Ja, Aljaš je bil pridan in jo naredil, ne? Pol je bilo treba preštudirati, zaradi tega, da sploh veš, kaj moraš posneti, pa kaj moraš kaj posneti. V snemalni knjigi so pač napisani vsi kadri, poimenovani so, da vem, A1, A2, A3, blabla, naprej. Pol sem pa se pač na to klapo, se pol piše gor stvari, da vem, scena A prvič, scena A drugič in pol. To je zaradi tega, da se sinhronizira slika pa zvok in pol vedno na začetku snemanja je bilo kamera teče, zvok teče, scena ena prvič, bum, in smo začeli snemati. Tako da, jaz sem skrbela, da smo posneli vse, kar je bilo treba, kolikrat je bilo treba, pisala, kjer posnetki so cool, kjer so za nač, kaj je ratelo, kaj ni ratelo, tako nam. Bolje patina. Ja, dobre. Aljaš, ti imaš toliko nekih nazivov. Hvala. Ne bom. Moji nazivi. Mislim, sedi, ne gre se toliko za nazive, pač gre se za kaj delaš. Ampak, ali mislim, producent, režiser, direktor fotografije, montažer, badno korekcijo sem delal, title se, kakšna animacija vmes, ne vem, kaj še bom, še kaj bom. No vem, musko sem najel, to mi je 3 ure vzel, prav za popizi taj čovk, nikoli neče najde. A ja, scenarij sem pisal skupaj z Marušo, bi se zdaj scenarij že 3 leta pišem, mislim, ne tako čist 3 leta, ampak tako bolj malo, pa 2 let nič, pa še malo, pa zadnje pol leta skoraj sem to. Ja. Kaj je bil tvoj del pri organiziranju? Najdete ekipo. Mogu sem jih
pač najdete, ki sem se skril. Ne, to ni res. Pač, da greš nek projekt delat, ne greš delat sam, ampak greš delat s folkom, s to, ker ljudje znajo stvari bolj kot ti, ker jaz ne znam vsega. Jaz pa malo stvari znam se. Pač se vidi, da ni vse popolno, kaj ta barna korekcija, pa to se pač učim. In sem se odločil neko tako mehno ekipo zbrati, da je novo veliko dela. In potem sem najdel 10 ljudi. To je tako, ni mehna ekipa. Pač najprej nastaja, najprej Ajdok, Ajda pač vse pokliče, kaj jaz ne maram kličati. Ste jih videli, no. Nec pač snima, pa Luka obvlada zvok in tako dalje, pa igralci, pa audicija, pa pač trajali, da smo vse skupaj dobili. Pa najdel smo datum 6.-7. april. In to je bilo to. Kaj bo na snemanju tako kolektivno, ti si mogel vse gledati, kaj boš ti ocenil, da je bilo najtežje? Najtežje na snemanju? Najtežje na snemanju je, ko imaš drugi snemalni dan, pa traja 12 ur, ko bi mogel pol manj toliko trajati, ker mi smo ta film kao hotel posneti po dnev, do 8. začer in potem ob 2. ponoč, da mi še vedno snijamo, ker smo snimali tudi zadnjo sceno. Tiste za dolgo, ko greste pač h kamere in nazaj. In ti si je trajali 2 ure, da smo posneli, mislilo dejansko 12 trekov, ker sem jih preštel. In pač je bilo zajeban strukilo meni 2 minute sam govorjenja in ne moraš nad zajebati, ker je v enem teku. In sem se pač malo dela naredil s tem, da sem se tako odločil pisati snemalno knjigo. Zdaj, hit se v tem, ker po 2 urah istega kadra folku malo pade koncentracija, mislim, ok, pa še po 12 urah dela. In poj se malo ljudje vsedajo, pa malo po telefonu, pa kakšen bi še kaj kredit, pa eno se nekaj fuzdi, smešan, ajda. Nek PMS si bil, ne, mislim, da ga še v to sem. Ja, mislim, pač vmes se malo popizdil, ajda. Imeli smo en kader, ki je bil cool in bi lahko nekaj snimati, ampak se je nekdo smejil zadi, in sem jaz to slišal in sem pa rekel, da zdaj pa tako ne gre več. Zdaj, jaz nekako čujem dožnost za cele ekipe, da če snijamo, da naredimo čim hitreje, pa ne trpi, ker to ne sta mi Oskar pa Tim Kara sta mi ten zmrzovala, pa se trubila, kako bo sta posnila tek, potem na konci ga pa nekdo, ki stoh nima zraven kje biti za serije. In sem pač potem folku malo bolj resno povedal, da izdržte do konca, da se pravimo pod streho, pa gremo domov. Zgleda, kot da so vsi krivi tle po ekipe. Sorry, ja, nemaš. Ne, lej, to je 5 minut. Pač štekam. Folku dol pade, se tudi meni bi dol padel, če pač ne bi bilo toliko noter. In po 12 urah čist verjamem, da se je folku začel malo smejati. Se tudi meni se potem malo smejali. Ker smo končali s projektom. Kako je zgledal ta tvoj PMS, bi ga znal zvej, kaj? Ne. Se v bistvu ful ni bil toliko jezen, kakor folk misli, da je. Mislim, kakor oni imel pravo, ni bil toliko jezen, ker sem not ful brezen. Imamo dejansko posnet zvok od tega in ker sem jaz pol to poslušal, ni bilo toliko jezno, kakor oni pravijo, da bo. Ni bilo toliko. Oni sploh ne vijo, kako sem jaz toliko jezen. Kako je, zdaj, če ste snemali čez cel dan? Jo. Na konci je moglo to zgledati 12 minut v eno. V mami je bilo kar nekaj izziva v postprodukciji. Pa se sploh ni bilo dok panike. Zdaj, kot sem že prej rekel, ta folk obvlada tist, kaj delajo. In mi smo posneli dobesedno samo tist, kaj smo rabili. Ni bilo čisto nobenega materijala za blooperse, za making of, tist, kaj sem jaz snimil, mislim, kar je ne snimil. Enostavno nič. Prižgeš prvi kader, imaš ajdo sklapo, klapa butne, klapa stran, začne ta igrati. In čisto vsi kadri so bili tako in konc kat se odreže in tudi da ni bilo dobenega dodatnega materijala. Tako da jaz, ko sem gledal, sem jo približen plajzen za vsak tale kader, za vsako kamero, kamero jih ene 16 jih je bilo, sem imel tam ene 3 teke, ene bil tak za nič, ene bil tako malo poprečen, drugi bil cool in hoč delit, nikoli več tega kadra ne veš in tudi to. Je pa res, da sem mene, kaj znam, 3 mesece montirano, ampak to je pač moja krivda, ker sem pač enkrat montiral, pa nekaj, pa še enkrat, pa badna korekcija 4-krat, pa znoriš, da sem pač perfekcionist in nikoli nisem happy. Vprašanje? Jo. Kaj idemo s to scenarija? Kaj te pa zanima o smislu filma? Ja, zakaj
Nisem imel izkušen s starejšimi ženskami in tudi mlajšimi, tako da ni. Zdaj, na začetku, če si dobro poslušal un monolog, v bistvu poslušaš eno slabo različico mene. Pač, če mene ful napiješ, pa sem ful zagrnen, pa ful slabe volje ti bom ti spovedal. Pač, jeze nad ženskami, ker me ne marajo in ker so čudne in ker so z drugimi tipi in ker imajo se fante in pač, enkrat sem se vsedil, sem rekel, da povej Aljaš nekim, ki je res, pa poj to del scenarij. Pa sem se vsedil, pa sem napisal tam ene par takih, ko ne rečem, besednih zvez, ki sem jim del všeč, ene takih, pač pizil sem se in smo potem to lepo sestavili, en lep monolog. Kaj je pa ženska, Mila, za bregom bo pa Maruša pojdala. Sam ne zdaj, pojdem, snema. A bi reč, kaj dodam? V smislu, ne, imaš kakšno vprašanje za me. Sem mislil besedo, da je že Maruši, ne vam pogledal. A ja, okej. Maruša, izvoli mikrofon. Hvala lepa. Maruša, kaj je bil tvoj del? Mislim, videla sta se dopolnjevala. Ja, midva z Aljažem sicer se poznava že iz srednje šole, tako da sem... Go way back. We go way back. Blast from the past. Da, sem poznala ta projekt v bistvu že od štarta. Tudi takrat, ko je prvič prišel s to idejo ven in je imel okrog sebe tri jezne ženske in začel, da on bi imel monolog jeznega moškega in seveda mi nismo pustili do besede, tako da je slej, ko prej mogla tudi močna ženska priti zraven. Koliko verzij ste dali čez? Preveč. Stvar je v tem, da dobiš, naprimer, prvo verzijo scenarija, jo pogledaš, stavnične napake in srečeš, ok, v redu. Potem ti pa nekdo mogoče, kaj pa, če bi, ne vem, spremenil eno vrstico, drugo in potem je domino efekt. In mislim, da sva z Aljažem izmenjala nekih šest končnih verzij, sigurno, no. Pa potem še vmes. Res, 22 je bilo, se še ne bo. No, to je vzgovor. Si se naučil tudi nekih ženskih lasnosti v tem, da si ti vsi zapomnil, ponovno se ženske. Ja, to, da ženske popravljamo za moški scenarije. Hvala sem sam to povedal, da v bistvu sem jaz film začel kot psihološki profil fatalne ženske. In je potem moški šele kasneje prišel, tako da to v bistvu ni film o meni, ampak je o močnih ženskah. Tako da je nobo rekel, da sem šovinista v tem. No, Maruša, ti si imela besedo tudi pri audiciji, se nisi pogledala v komisiji, ampak si imela besedo zraven. Ja, jaz sem v bistvu dobila posredovane posnetke in tam sem presedela čez par ur teh audicij in poslala Aljažu nazaj komentarje in tako to. Nekaj ne še rečem. Je bilo pa zelo zabavno gledati, no, da tvoje besede dejansko pridejo bolj čez nek karakter, čez nek drugo osebo. Na začetku je bila še romanca v sivem. Ste takrat že tudi skupaj sodelovala? Ja. Zdaj, to je bila Aljaževa vizija posneti romanco v sivem, ja, se pravi črno-bel film. Nač pa je rekel, da je odrastel, da zdaj bi pa v barvah. Kaj vse je nagrajeno poleg barv? Nagrajeno? Se mi zdi, da predvsem je bila nagrajena ženska, ker se je videl, mislim pa pred zamere, ampak se je videl, da je pisal moški, ne? In tudi močna in samostojna ženska ni bila to, kar bi mogla biti. Ne, tako da dialog, no, predvsem se mi zdi, da sva tukaj oba zalažem dala del sebe ven. Aljaž, si izlil vse, ali bi še kaj povedal? Ti kaj ni ratelo v kadrih, ujet, pa imaš še kaj zapovedati? Pa ne, vse je. Sam, če koga še zanima, kakaj cajta traja, da smo to posneli. Koga zanima? Eno zanima, bom ne povedal. Se slišal? Povej. Snemali smo 6 mesecev. Mislim, tukaj cajta traja, da smo jaz pač za mnogo leta rekel, da jim pa jaz to naredil. Pa to smo zdaj tukaj, se pravi, v bistvu lih 6 mesecev. Zdaj, zanima stvar je, ker jaz si štejem, oziroma si merim, koliko cajta za kakšen stvar porabim, za kakšen projekt. In prej sem šel na primero, sem pogledal, koliko ur sem porabil in je vse skupaj naneslo 210 ur.
To je približno en mesec dela, če bi po 8 ur delal. Zdaj, ni tog cajta potreben, da je tak film narediš, je pa tog cajta potreben, da če si jaz, pa si pač malo fukten, pa greš 22-krat prepisati scenarij, pa 4-krat padla korekcijo, pa ene parkrat zmontirati. Enostavno zraven se učiš, mi zaminjaš program za barno korekcijo, pa kar ti oni bil cool in poje pač malo traja. Glede behind the scenes sem mislil še vprašati, kaj se je zgodilo, da danes ni behind the scenes? Si se popam, da spokoj? Bo režiser behind the scenes-a povedal. Do neki cajta trajde mikrofon kaj prijet, tako da take a break. Ima kdo kakšno vprašanje, pa nismo videli roke. Zdaj tudi ne vidim roke, tako da kaj rečete, če imate roke gor. Zaenkrat še ni, mogoče se še. Porodi ideja, behind the scenes. Ja. A vete, ko USB disk ali pa ključek ven iz kompjutera date, ne? Pa ko je tam en odspod en gumbek, da morate unmount dat, da morate eject ga dat ven, ne? Varno odstrani. Varno, a ja, po slovensko. No tega jaz nisem naredil, ne? Potem, ko sem že imel v bistvu skoraj cel behind the scenes zmontiran, in se je zbrisala na disku cela mapa vseh posnetkov, ki sem jih jaz naredil v bistvu že od audicije, od predpriprav na snemanje, od snemanja, po snemanju. Ja, poleg tega sem zgubil vso delo zadnjih 6 mesecev. Ampak sreči, no, sem imel pa v bistvu vsaj backup vseh teh posnetkov za romanco, za behind the scenes. Ampak to se je zgodilo v nedeljo, ne, zdaj, koliko, 4 dni nazaj, ne. In pa so za Aljaža govorila, kaj je bilo za narediti. Aljaž je nekako predlagal, da bi potem on hitro zmontiral tako vsaj par nekih posnetkov skupaj, pa na koncu je v bistvu še moral malo romanco pošlihtati in tudi zato nima časa, ne, in zato tega danes ni. Bo pa čez poletje ponovno zmontirana iz backupov. In bo dostopno? In bo dostopno na Vimeo. Kaj pa fejt, kako najteš na Vimeo? Ali pa lahko še naredimo v bistvu še eno premiero behind the scenes. Kako bo folk to najdel? Bote tudi na Facebook? Bomo dali na Facebook, tam kjer ste dej v bistvu lajkali vsi vse. Bomo poslavili okolje. Pri plakatov ne bomo lepili, tako smo zdaj za premiero. Bote pa našli. Ali tudi tisti, ki še niste lajkali, dajte lajkati? Mislim, tam v bistvu iz tega filma bote lahko potem videli, mogoče malo, na kak način se je delala maska, na kak način se je v bistvu zbiralo igralce, kak je potekalo snemanje, kako dolg je trajal, da se je naredil en kader, pač res tako, kot si je režiser to zamislil. Skratka, vidite potem to, kar pomeni behind the scenes. Se je do zdaj že kakšno vprašanje pojavilo? Še zmer morate reči, tle je vprašanje, ker ne vidim rok. Ajde, Bena. Dobro, potem predlagam, da se selimo na drugo lokacijo. Aljaž je pripravil za nas happy hours. Ali si ti, ali sem zdaj na robom ga kažem? Anja je pripravila. No, vsa hvala gre Anji, ki je zrihtala happy hours v Rožmarinu. Do 1 zjutraj happy hours, ko pri šemu hito dobiš 10. Minus 9, ne, minus 8, ja. Pa v bistvu imate 2, ne, tako pri šenga pa dobiš šenga, tako da 5 v dvojicah ali pa bote prebiti. Šenga. Se moramo zahvaliti udarniku, da smo imeli kje danes videti premiero in na poti ven ne pozabljati, vas čaka vino od Kogla, vrhunsko vino, pa zastoj, tako da vsak naj poseže po kakšnem kozarcu.